Živjo, sem Tadej Prešeren in na Amazonu vsak mesec prodamo več kot 15 tisoč izdelkov, kar je povprečno 250 tisoč evrov prometa. Prodajo svojih izdelkov na Amazonu sem začel v svoji redni službi. Pred dobrimi dvemi leti pa sem v partnerstvu ustanovil podjetje Seller Tools. Seller Tools so software za service platforma, namenjena podjetjem, ki prodajo na Amazonu. Iz leta v leto na obeh podjetjih dosegamo visoke rasti. S Sport to People smo do sedaj bili fokusirani na Amazon, v prihodnje pa želimo zgraditi blagovno znamko, ki bo prisotna in prepoznavna po celem svetu. Izjemna priložnost za Slovence in slovenska podjetja je tudi dejstvo, da nam bo v naslednjih mesecih Amazon omogočil prodajo na evropski platformi. Žan Nekrep organizira prvo večjo konferenco v Sloveniji na temo prodaja na Amazonu. In povabimo izraven, saj želimo Sloveniji podati prave informacije, znanje in primere dobrih praks, ki smo jih dobili v zadnjih letih. Če se odločate, da začnete s prodajo na Amazonu ali pa na Amazonu že prodajate in želite izboljšati svoje prodajne rezultate, potem kliknite na povezavo spodaj in se srečamo 18. junija na konferenci.